Zdravo, Urška tukaj. Piščanca v omaki z maskarponejem in grana padano s sirom imam danes za vas. Jed je pripravljena v 20 minutah. V omaki se pa skriva še špinača in glej ti zlat zapečene lulčke. Za tole jed bom jaz uporabila piščančje zrezke, lahko pa uporabite tudi druge dele piščanca. Tale piščanec je slovenskega porekla. V bistvu Lidl najdete samo piščančje meso slovenskega porekla. Piščančje meso obrišemo do suhega, solimo in zlato popečete malo olivnega olja. Medtem, ko se meso peče, si mi popražimo še te lulčke. Uporabite lahko maslo, lahko pa tudi olivno olje. Popramo na koncu, da se poper ne zažge. In takoj odstranimo meso iz ponve. Isti ponvi na hitro popražimo česen, dodamo paradižnikov koncentrat, mascarpone, vse skupaj na hitro premešamo in zalijemo z vodo. Kak diši! Lepo postrgamo vse te zapečene ostanke z ponve, da bo jed še okusnejša. Še malo sojine omake, še malo soli. Poskusimo. Perfektno. Wow. Tole zdaj 5 minut pokuhamo, toliko da se omaka malo zgosti in počakamo, da se lulčki popečejo. Dodamo še eno pest grana padano sira, lahko je tudi parmezan in špinačo. Pokuhamo minuto 2, toliko da špinača opade, potem pa dodamo meso in naše pražene lulčke. In naša jed je gotova. Dajmo tole poskusiti.